TV. Kids TV. Dobar jutarčak! Dobar jutarčak, otroci! Druženje z vami je ena izmed najbolj zabavnih stvari v dnevu. Dijana sem tu in čaka nas pester začetek dneva. Najprej se bomo razmigali in šteli hkrati. Potem se bomo crkljali z mucki in skuški. Odgovarjali bomo na kvizkova vprašanja, narisali bomo dve živali, eno kilaja in eno kimjavka. Le kaj se skriva v abuškar? Kdo ve? Bomo skupaj ugotovili, kaj ne? In na koncu še zapojemo. Kili, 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 jaka, zaka, oko, ama, bum, bum, bum. Jo poznate, kaj ne? Ampak gremo lepo po vrsti. Razmigajmo se. Danes štetje do pet ponovimo, ampak, dragi otroci, najprej na glas zakričimo. En velik krog z rokama naredimo. Stresimo telo in imejmo se fino. Zavrti z rameni dvakrat v krog. Najprej naprej. Ena, dva, zdaj še nazaj. Ena, dva, stopi narazen in se s prstki poigraj. Trikrat. Ena, dva in tri. Štiri počepe zdaj naredimo. Kri po žilah tako poženimo. Pa štejmo skupaj na glas. Ha! Ena, dva, tri, štiri. Odlično. Nogi narazen, roki v zrak. Skočimo visoko petkrat. Ena, dva, tri, štiri in pet. Vsa števila še enkrat ponovimo. Roko prece in prste uporabimo. Ena, dva, tri, štiri, pet. Da utrdimo znanje, ponovimo spet. En velik krog z rokama naredimo, stresimo telo in imejmo se fino. Zavrti z rameni dvakrat v krog, najprej naprej. Ena, dva, zdaj še nazaj. Ena, dva, stopi narazen in se s prstki poigraj. Trikrat. Ena, dva, tri. Štiri počepe zdaj naredimo, kri po žilah tako poženimo. Pa štejmo skupaj na glas, no in sliši nas cela vas. Ha! Ena, ha! Dva, ha! Tri, ha! Štiri, ha! Nogi narazen, roki v zrak. Skočimo visoko petkrat. Ena, ha! Dva, ha! Tri, ha! Štiri, ha! Pet, ha! Vsa števila še enkrat ponovimo. Roko prece, prste uporabimo. Ena, dva, tri, štiri, pet. Da utrdimo znanje, ponovimo. Mi smo že ponovili, kaj ne? Lahko gremo naprej? Pojmo! Spoznavamo živali. Moja prijateljica dela pri založbi. A vsi vemo, kaj pomeni založba? No, da vas slišim. Res? Mislite, da je založba en tak velik prostor, v kateri je ogromno knjig? Ja, bo držalo. In kdo dela tam? Tam delajo, kaj, ljudje, ki poskrbijo, da knjige, ki jih napišejo pisatelji oziroma pesniki, pridejo na knjižne police in v knjigarne. In ko so knjige v knjižnicah in knjigarnah, jih lahko tudi mi kupimo, jih preberemo in se tako naučimo veliko, veliko novega. No, in v založbi Primus dela moja prijateljica Anja. In ker je Anja res krasna punca, mi vsakič znova pošlje paketek novih knjig, iz katerih črpam znanje in ga potem delim skupaj z vami. In danes podelim znanje o muckih in kuških. Ste radovedni?
Kaj? Niste? No, prav pa ne bom brala. Samo hecam se, saj sem slišala, da ste radovedni. A bomo najprej prebrali knjigico o muckih in se o njih kaj novega naučili? Bomo? No, pa dejmo. Mucki. Da vidimo. Rojstvo. Takoj, ko se mladič skuti, ga začne mačka lizati. Liže ga vse smeri, da ga očedi in tudi ogreje ter pomiri. Ko je skoteni mucek osnažen, začne iskati mamine seske. Zakaj jih išče? Ker bi mlekca pil, lačen je, seveda. Mladiči se skotijo gluhi in slepi in ne znajo hoditi. Mater prepoznajo po vonju in se znajo dokopati do njenih seskov. Zaradi hranljivosti materinega mleka se teža mladiča v 10 dneh po skotitvi podvoji. Če pa mačka nima dovolj mleka, mladičke lahko hranimo po cuclju. Točno s tistim cucljem, ki ste ga imeli tudi vi kot dojenčki, lahko hranimo tudi mucke. Prav ste slišali. Skrbna mačja mama. Mladih muckov ne smemo prekmalu ločiti od mame, saj jih mora naučiti številnih spretnosti. Umivanja, tako da se ližejo po vsem telesu, kam hoditi na potrebo. Ko nehajo sesati pri njej, ker jim zrastejo mlečni zobje, se morajo naučiti, kako jesti mleto meso in drugo mačjo hrano. Mama muca uči mladičke tudi igranja, včasih ravsanja, vendar bolj za zabavo, ter skakanja, plezanja in skrivanja. Najpomembneje je, da se naučijo, kako uloviti miško ali ptičko. Posvojitev mucka. Če si kdo od vas želi mucka, potem dobro poslušajte, kaj vse je potrebno storiti oziroma kje lahko mucka sploh posvojimo. Mladega mucka dobimo od koga, ki noče obdržati vseh mladičkov svoje mačke. Lahko ga kupimo v posebni trgovini z živalmi, pri rejcu ali ga dobimo v zavetišču za mačke. Lahko tudi posvojimo muce z ulice. Včasih na ulici vidimo tudi kakšnega revčka, mucka, izgubljenega, ki ga je brezskrbni lastnik kar tako odvrgal ob cesti. In takšnega mucka lahko posvojimo in ga vzamemo za svojega. Lepo zanj skrbimo in tako postane naš hišni ljubljenček. Vedno pa moramo z muckom najprej obiskati veterinarja, da preveri njegovo zdravje in nam svetuje, kako ga hraniti in skrbeti zanj. Skrb za mucka. Ob prihodu je mucek nekoliko zgubljen. Mora se privaditi na novo hišo, najprej ga moramo naučiti, da bo potrebno opravljati potrebo v posebno korito, ki ga je treba čistiti prav vsak dan. Drugače, smrdi. Mladiček zaspi kjerkoli, lahko pa mu pripravimo prav posebno košaro z njemu najljubšimi igračami. Hranimo ga z vnaprej pripravljeno hrano v pločevinkah, z briketi, mletim mesom ali ribami in zelenjavo. Na praskalniku si bo brusil kremplje in se igral. Spretni lovec, zaradi ostrih krempljev in močnih mišic so mačke pravi prvaki v plezanju. Ker se mladi mucki ne bojijo višine, včasih obtičijo v drevesni krošnji, saj se ne znajo spustiti na tla. Veste, včasih je potrebno tudi gasilce poklicati, da pomagajo in pridejo z gasilskim tovornjakom. Dvignejo hidravlično lestev, gasilec pogumno spleza po lestvi in reši našega mucka. Pravi akrobat. Ja, mucki so pravi akrobati. Mačka ima gibčno in mišičasto telo. Močne mišice ji omogočajo dolge, občudovanja vredne skoke. Po skoku pristane na vseh 4 tacah. Ima tudi odličen občutek za ravnotežje, zato lahko hodi po ozki brvi, ne da bi padla, ravnotežje pa lovi z repom. Ker ima zelo gibčno hrbtenico, se lahko obrača v vse smeri in pri padcu vedno, ampak vedno pristane na nogah. Mačke odlično vohajo, slišijo in vidijo. Tudi po noči mačka dobro vidi. Zenice v očesu se zelo razširijo in ujamejo celo najšibkejšo svetlobo, zato se mačke po temi z lahkoto gibljajo. Oči se jim v temi svetijo. Ste že kdaj videli mucka po temi? Res se jim oči svetijo. Ker lahko obrača vsak uhelj v drugo smer in tako ujame zvoke z vseh strani, zelo dobro sliši. Prepozna gospodarjev glas,
pa tudi miškino oglašanje. Mačke poslušajo celo med spanjem. Z ušesi si pomagajo tudi pri lovljenju ravnotežja. Poznamo različne vrste mačk. Nekatere so bele ali črne, druge so progaste ali lisaste, lahko imajo kratko ali dolgo dlako. Poznamo pa tudi mačke brez dlake. Kako se mačke vedejo čez dan? Mačka posveti veliko časa umivanju. Pri tem je videti zelo ljubka. Najprej poliže eno tačko, nato se z njo podrgne po glavi in uhlju, potem nadaljuje z lizanjem povsod po telesu, kepico dlaki jih požre med lizanjem, pa izbljuva. A se poskusimo umiti tako kot mucki? Se pravi, najprej poližemo eno tačko, potem se z njo podrgnemo po glavi in potem še po uhlju in potem bi se morali oblizovati po celem telesu in bi se tako umili. Ha! Te mucki so pa res nekaj posebnega. Večino dneva prespijo, ko se prebudi, najprej zazeha. Nato se pretegne, iztegne sprednje tačke, usloči hrbet in iztegne še zadnje tačke. To pomeni, da je popolnoma budna. Za mačko moramo skrbeti vsak dan. Kadar si želi, jo moramo ljubkovati. Pri tem začne od ugodja presti. Prr, prr. Redno jo moramo krtačiti, posebno še, če ima dolgo dlako. Tule piše, da so vse mačke zelo igrive in se rade igrajo. Ampak veste kaj? Tako kot ljudje, imajo tudi mucki svojo osebnost. In ne drži čisto, da so vse enake, igrive in se rade igrajo. Nekatere se rade igrajo, nekatere ne. Nekatere se rade crkljajo, nekatere sploh ne. Veste, kaj je najbolj pomembno? Da svojega hišnega ljubljenčka sprejmete točno takšnega, kot je in ga imate najraje. Zdaj pa od muck k kuškom. Kaj mislite, kateri hišni ljubljenček je bolj zabaven? So to mucki ali kuški? Kaj slišim? Oboji? Prav imate. Kuški. No, pa se naučimo še kaj novega o kuških. Ste radovedni, tudi jaz. Rojstvo. Ko se psiček skoti, je v nekakšnem mehurju. To je plodovna ovojnica. Samica mladiča temeljito obliže, da odstrani ovojnico in ga umije. Čez nekaj minut se skoti drugi mladič. Psička navadno skoti od 2 do 4 mladičke. Pri nekaterih pasmah samica lahko skoti do 12 mladičev. 12! Ko so skoteni vsi mladički, je samica utrujena. Seveda je. Ponudimo ji hrano in vodo, da si nekoliko opomore. Psički večino dneva prespijo in sesajo materino mleko. Po prvem sesanju samica mladičkom obliže rito, da jih spodbudi k kakanju in lulanju. To pa je precej nenavadno. Še dobro, da našim mamicam tega ni treba početi. Če nima dovolj mleka, mladičke hranimo po cuclju. V enem tednu se jim teža podvoji. Tako kot mucke, če pač mamica nima mleka, hranimo po cuclju, ki smo ga tudi mi imeli kot dojenčki, enako velja za kuške. Če mamica od kuška nima mlekija, mu ga damo v cucelj in tako kuška nahranimo. Odraščanje. Psički se skotijo slepi in gluhi. Se pravi, nič ne vidijo in nič ne slišijo. Prvi teden preživijo pri mami in sesajo njeno mleko. Ne znajo še hoditi, le kobacajo se in tudi lajati še ne znajo. Po 2 tednih spregledajo in shodijo. Začnejo tudi lajati in počasi zapuščati košaro. Kuški raziskujejo. Zelo so radovedni. Tako kot vi, otroci, seveda tudi mi smo radovedni. Ups, tudi vi ste radovedni. Jaz nisem več otrok, ampak sem vseeno zelo radovedna. Mladi kuški raziskujejo okolico. Glavna težava je v tem, da se vsega dotikajo z gobčkom. Ližejo, pa tudi grizajo noge pri stolih in zavese, a najraje imajo čevlje ali copate. Na vrtu se jim zdi prav zabavno, ker so zelo radovedni, nenehno tekajo sem ter tja in prevračajo cvetlične lonce, da bi videli, kaj se skriva v njih. Tudi cev za zalivanje je priljubljena igrača. Skušajo uloviti vse, kar se premika. Kuškom je sicer zelo zabavno, ampak lastnikom ne tako zelo.
zato je psa treba vzgojiti, do tja še pridemo. Nakup ali posvojitev, se pravi, kako sploh pridemo do tega, da imamo psička doma. Poglejmo. Preden kupimo psa pri vzreditelju ali ga posvojimo v zavetišču, moramo dobro premisliti, saj bo kar nekaj let družinski član. Pri nakupu psička dobimo tudi njegov potni list, v katerem so vpisani vsa cepljenja in bolezni, ki jih je prebolel. Psu lahko na uhelj utetoviramo številko ali mu vanj vstavimo čip, da ga bomo hitreje našli, če se bo izgubil. Mladega kužka najprej odpeljemo k veterinarju, da ugotovi, ali je zdrav. S cepljenjem preprečimo, da bi zbolel za hudimi boleznimi. Veterinar nam bo svetoval tudi glede prehrane. Če se kužek nenehno praska, zna biti, da je staknil kakšne bolhe. Pri veterinarju bomo dobili ustrezna zdravila, tako da našega kužka rešimo teh težav. Skrb za psička. Psička moramo redno hraniti, vedno ob isti uri. Ponudimo mu brikete ali posebno pasjo hrano. Čokolada ne sodi na njegov jedilnik. Da bo psiček vesel, se moramo z njim igrati, se pogovarjati in ga božati. Med igro se z lahkoto uči ubogati gospodarja, hitro bo razumel, kaj želimo od njega. Zdrav pes ima svetlečo dlako. Ko se z prehoda vrne ves umazan, ga moramo občasno umiti. Redno ga moramo krtačiti in česati s posebno krtačo, zlasti, če ima dolgo dlako. Majhen psiček lula in kaka kamorkoli. Ne smemo ga kaznovati, pač pa mu pokažemo mesto, kjer naj opravi potrebo. Opravi jo lahko na časopisni papir ali v posebno posodo. Ko razume, kam mora iti, ne smemo pozabiti na pohvalo. Pobožamo ga ali nagradimo s pasjim piškotkom. Ko je psiček večji, ga moramo večkrat na dan na povodcu peljati na sprehod, posebno še zjutraj in po obroku. Ne smemo pozabiti na vrečko, da bomo pospravili njegov kakec. Ko pes lula, dvigne taco, psičke pa počepnejo. Ste slišali prej, ko sem prebrala, da ne smemo pozabiti na vrečko, da pospravimo njegov kakec? Treba je pospravljati za njim. Si predstavljate, da bi kar vse povsod ležali kakci? Fuj fej bi smrdelo, pa vse bi bilo umazano. Pes zazna vonjave, ki jih ljudje ne. Njegov nos je milijonkrat občutljivejši od človeškega. Če mu vržemo kamen, ga bo zlahka prepoznal med drugimi zaradi vonja, ki smo ga pustili na njem. Zato so psi odlični pomočniki reševalcev, kadar ti iščejo ponesrečence med ruševinami. Pes ima zelo dober sluh, dvakrat boljši od človeka. Zlahka prepozna zvok gospodarjevega avtomobila, čeprav je ta še zelo daleč. Uhlje obrača kar vse smeri, da bi bolje ujel glasove. Pes se sporazumeva z lajanjem. Če laja ob posodi za hrano, sporoča, da je lačen. Ko laja na poštarja, gospodarja obvešča, da se je nekdo približal hiši. Če ima uhlje spuščena in sede na zadnje tace, gospodarju kaže, da se mu podreja. Ko se uleže na hrbet, sporoča, da si želi ljubkovanja. Gospodarju popolnoma zaupa. Da se je razveselil, gospodarja mu pokaže tako, da skoči nanj in ga poliže. Sliši se zelo zabavno imeti hišnega ljubljenčka, ampak nikar ne pozabite, da hišni ljubljenček ni igrača, ampak velika odgovornost. In če se odločite imeti mucka, kužka, ribico, kuščarja, katerega koli že hišnega ljubljenčka, potem morate vedeti, da morate za njega zelo lepo skrbeti. Kaj smo rekli, treba ga je nahraniti, peljati na sprehod. No, mogoče ribice ni treba peljati na sprehod, ampak nahraniti jo pa vseeno morate. Kuščarja tudi verjetno ne boste dali na povodec, pa ga vam peljali. Kakorkoli, za živali je treba res lepo skrbeti. Smo dogovorjeni? Smo? Se jaz vam zaupam, ampak tako, če ste slučajno pozabili, da vas še enkrat spomnim. Veste, kaj me zdaj zanima? Koliko ste si zapomnili od vsega tega, kar smo prebrali? Koliko? Vse? Čisto vse? A res? Potem vam vprašanja v rubriki Kvisko ne bodo delala težav. Kvisko, mucki in kuški. No, pa da vidim, koliko ste si zapomnili od vsega, kar smo prebrali. Najprej me zanima, ali mucek, ko se skoti, vidi, sliši in hodi. Je pravilen odgovor da ali ne?
Pravilen odgovor je ne. Mladiči se skotijo gluhi in slepi in ne znajo še hoditi. S časom spregledajo in tudi slišijo. Hoje pa se, tako kot mi, naučijo. Gremo naprej na drugo vprašanje. Kako se muc umiva? Tako, da se liže? Tako, da skoči pod tuš? Ali tako, da skoči v morje? No, kaj mislite, kako se umiva? In pravilen odgovor je, tako, da se liže. Mačka posveti veliko časa umivanju. Pri tem je videti zelo ljubka. Najprej poliže eno tačko, nato se z njo podrgne po glavi in uhlju. Potem nadaljuje z lizanjem po celem telesu. Kepico dlak, ki jih požre med lizanjem, pa izbljuva. Gremo naprej. Koga mucerat lovi? Miško, medveda ali sinjega kita? Le katero izmed treh živali rad lovi? Pravilen odgovor? Seveda, mucek rad lovi miške. Ampak veste, rad lovi tudi kuščarje in ptice. Ko plen ujame, se z njim najprej igra, potem pa ga včasih poje, včasih pa tudi ne. Gremo dalje. Če želimo, da je kuža srečen in zadovoljen, se moramo z njim igrati, ga moramo pustiti ves čas samega ali ga moramo vleči za rep. Kaj storimo torej, če želimo, da je kuža srečen? Seveda se moramo z njim igrati, se pogovarjati in ga božati. Med igro se z lahkoto uči ubogati gospodarja, hitro bo razumel, kaj želimo od njega. Zanima me, če veste, ali mora kuža na sprehod. Večkrat na dan, ni mu treba sploh na sprehod, ali ko se nam zazdi, da ga potrebuje. Kolikokrat mora kuža na sprehod? Pravilen odgovor je večkrat na dan. Ko je psiček večji, ga moramo večkrat na dan na povodcu peljati na sprehod, posebno še zjutraj in po obroku. Ne smemo pozabiti na vrečko, da bomo pospravili njegov kakec. Še zadnje vprašanje. Kuža ima zelo dober sluh, dolg brat ali oster kljun? No, da vas slišim. Odštevamo! Tako je, kuža ima zelo dober sluh, dvakrat boljši od človeka. Uhlje obrača vse smeri, da bi bolje ujel glasove. Kvizko, to je to. O kuških in muckih smo se danes precej novega naučili. Obljubila pa sem vam, da se ju naučimo tudi narisati. Ste pripravljeni na nov risarski podvig? Gremo risati. Vsakič, ko se odločim, da se kaj novega naučimo narisati, ne gre drugače, kot pa da mi na pomoč priskoči knjiga Čiv Čav. Notri so krasna navodila, ki nas peljejo korak za korakom do končnega izdelka. No, pa začnimo z muckom. Tule sem si dala listek, sem se označila, kje je mucek. Poglejte ga. Oh, mjau, mjau. Poznate tisto pesmico, ko mucek vabi miško k igri? Poznate? Miška mala, pridi sem, s tabo se igrati čem. Miška k mucku neče, brž v luknjo steče. Mucok, ne bodi žalosten. Mi se bomo s tabo igrali, kaj ne otroci? No, pa narišimo mucka. Izberemo si, katero barvo si bomo izbrali? Jaz si bom izbrala... težka odločitev, ko pa imam toliko barv na izbiro. Ampak izbrala si bom... črno barvo. Zmenjeno? Pa začnimo pri koraku številka 1. Najprej bomo mucku narisali glavo okrogle oblike in nosek v obliki trikotnika. No, pa začnimo. Glava, se pravi, naredimo kar okroglo glavo. Upam, da je vam
pel krog bolje kot meni, ampak trudim se, to je edino, kar šteje. Nosek, smo rekli, bo trikotne oblike. Takole, gremo na napotek številka 2. Naš mucek bo dobil ušesa, oči in usta. No, pa začnimo pri ušesih. Bomo tudi narisali takšne majhne trikotnike, najprej na moji desni strani in tule še en trikotnik na moji levi strani. Ste narisali? Gremo lahko naprej? Lahko. No, pa narišimo mucku oči. In sicer dva manjša krogca, tule v zgornjem delu glave in oba krogca seveda pobarvamo. Grem lahko naprej na usta. Zdaj pa narišemo dva manjša polkroga in sicer začnemo tule pri koncu nosu in gremo najprej v mojo levo en polkrog in potem še v mojo desno en polkrog. Odlično! Naš mucek ima sedaj usta in lahko pije mleko. Gremo na napotek številka 3. Naš mucek bo dobil trup in brčice. Brčice bomo narisali takole, glejte. Ha! Ena črta, kot pravi umetniki. Še enkrat. Ha! Pa gremo še tretja. Ha! Tretja črta in enako ponovimo na levi strani. Pa gremo. Ha! Pa še ena črta. In še ena. In naš mucek ima krasne brčice. Obljubila sem tudi, da pri napotku številka 3 naš mucek dobi trup. Tule pod glavo mu bomo narisali še en krog. Takole. Opala, vam je uspelo? Je? V redu. Gremo naprej. Na napotku številka 4 naš mucek dobi take pikice tukajle pri ustih. Takole, samo takole naredimo. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. 1, 2, 3, 4, 5. Ste? Dobro. Gremo naprej. Nogice oziroma tačke. Narišemo najprej tule nekje od sredine trupa. Potegnemo eno ravno črto. In potem še usporedno potegnemo drugo ravno črto. In poleg teh dveh ravnih črt, tule pri strani, narišemo eno ravno nekoliko krajšo črto in tule na moji desni še drugo nekoliko krajšo ravno črto. V redu? Jaz sem, kaj pa vi? Ste? Ok, gremo naprej. Napotek številka 5, naš mucek, dobi šapice, tačke, blazinice. Tule na koncu bomo narisali en krog in še en krog. Odlično. In enako ponovimo tule pri zadnjih tačkah. En krog in še en krog. Odlično. Koliko krogov imamo zdaj? 1, 2, 3, 4. 4. 4 kroge. Gremo na napotek številka 7. S čim miga mucak? Kaj ima zadi? Kaj ima? Rep seveda. In tule zadaj mu bomo narisali repek. Takole. Na napotku številka 8. Naš mucek dobi frizurco. Poglejte, kakšno frizurco ima. Takole bomo narisali en trikotniček, pa še en trikotniček, pa še en trikotniček. Trije trikotnički. Naš mucek ima krasno pričesko. In če pogledam bolje na številko 8, je to pravzaprav zadnji napotek. In naš mucek je končan. Kar lahko naredite, je seveda, da ga pobarvate. Poglejte, v Čivčav knjigi je mucek take rjave barve, rdeča ušesa ima, pa rdeč nos, temno rjave tačke, temno rjavo frizurco. Vzemite si čas in svojega mucka pobarvajte. Preden narišemo kužka, pa se moramo posloviti od mucka. Mucek, lepo se imej, hvala za družbo. Odlično! Čist list papirja za novo umetnino. Pa poglejmo, kako zahtevni so napotki v Čivčav knjigi. Tako lepo je vse razloženo, da ne bo nikakršnih težav. O kužku tudi znam eno pesmico. Kaj pa vi, poznate kakšno?
recimo tisto od Hajdi. Naš kuža je hodil sosedi u vas, ga psička vabila je vsak dan na glas. Ob mraku koputke pospravil je spat, je tačke si ščistil in šel vasovat. No, naš kuža je šel vasovat, mi pa se ga ta čas naučimo narisati. Tako, najprej izberemo barvo, s katero bomo risali. Jaz si bom tokrat izbrala oranžno. Kaj pa vi? Kaj? Ne slišim. Roza? Modro? Rdečo? Krasno! Kakšne lepe pisane barve! Začnimo z risanjem. Napotek številka 1 pravi, da kužku najprej narišemo okroglo glavo. No, pa začnimo. Naredimo en velik krog. In ta bo od kužka glava. Na napotku številka 2 naš kuža dobi, poglejte, dobi smrček in dobi oči. Kuža bo spregledal. Končno bo lahko videl, kaj se dogaja okoli njega. Pa mu narišimo smrček take ovalne oblike. In dve očesi, tule v zgornjem delu glave. Se pravi dva kroga, ki ju potem tudi pobarvamo. Takole. Moj kuža že gleda, kaj pa vaš? Tudi gleda, odlično. Na napotku številka 3 naš kuža dobi ušesa. Z ušesi pa poslušamo. Tako je. Pa mu narišimo najprej enega na levi strani in potem še enega na desni strani. Ušesa smo mu narisali v obliki vodnih kapljic. Se še spomnite? Prejšnjih risbic, ki smo jih risali, veliko krat smo že uporabili te vodne kapljice za ušesa pri živalicah. Gremo naprej na napotek številka 4. Naš kuža bo dobil trup in sicer ravno tako okrogle oblike. In tule od smrčka navzdol bomo narisali eno ravno črto. Ste? Gremo lahko naprej. Gremo na napotek številka 5. Naš kuža se bo smečkal. Usta mu bomo narisali v polkrožni obliki. Takole. In dobil bo sprednji tački. Dve navpični črti bomo narisali takole. Eno ob drugi. Gremo na napotek številka 6. Kuža bo dobil še zadnji tački. Takole dve črti. Eno na moji levi, eno na moji desni strani. In rep. Seveda. Kako bomo pa vedeli, da je kuža vesel, če ne bo imel repka? No, pa mu narišimo tule na moji levi repek. Odlično. Na napotku številka 7 dobi naš kuža tačke, oziroma tačke zaključimo. Tule na koncu narišemo kroge. Večkrat bom umaknila knjigo, da bom lažje risala. Tako, na vseh štirih tačkah narišemo kroge. Lahko preštejemo še enkrat, koliko tačk ima kuža. Ena, dva, tri, štiri. Štiri tačke. Gremo naprej še na napotek številka 8. Jaz mislim, da naš kuža ima že vse. No pa poglejmo. Ušesi ima, da lahko sliši. Oči ima, da lahko vidi. Smrček ima, da lahko voha. Usta ima, da lahko je oziroma okuša hrano. Repek ima, da lahko z njim miga. Tačke vse štiri, da se lahko premika, hitro ali počasi. Trup ima, glavo ima. Ta-da! Ha! Uspelo nam je! Skupnimi močmi smo se naučili narisati kužka. Vam je všeč? Meni zelo. Muc in kuža, ljubljenčka 2, kdo narisati ju zna? Mi! Zdaj pa se nam k Abu škatli muti. Abu škatla. Haha. Le kaj se skriva v Abu škatli danes? Predlagam, da jim malo potrkam na pokrov. Abu škatla! Abu škatla, a lahko pogledam pod pokrov? Zanima me, kaj si danes pripravila za nas. Lahko, dovoliš? Odlično. Ulala. Kaj? Kaj sprašuješ? Če vem, kaj je to notri. Vem, vem. Otroci mi boste pomagali. Povejte mi, kaj so to? Kaj vse so to?
Oj, oj, še ni konec. Kaj vse so to? Baloni so. Si slišala, abuškatla? Vemo. Ja, vemo, da so to baloni. Kaj bi želela? Sprašuje, če znamo našteti vse barve balonov. Seveda znamo. Vemo po vrsti. Kakšne barve je ta balon? Vijoličen, odlično. Trenutek. Nekaj se skriva v balonu. Abuška, kaj? Najprej naj povemo barve, potem nam boš dala navodila naprej. Od kdaj abuškatla daje navodila? Od tega trenutka dalje, ok. Razumem, razumem. Gremo barve našteti. Kakšne barve je ta balon? Moder, odlično. Kaj pa tale? Kakšne? Zelene barve, zelo dobro. Barva sonca ali pa banane. Rumena barva, krasno. Kaj pa tale? Tale je oranžne barve. In še en čisto majhen roza balon. Evo, abuška Atla, si zadovoljna? Našteli smo vse barve balonov. Kaj pa zdaj? Praviš, da jih moramo še prešteti in šele potem nam poveš, kaj se skriva v njih? No prav, a bomo še prešteli balone. Pa dejmo. Bom dala vse nazaj. Takole bomo lažje šteli. Pa gremo. Ena, dva, tri, štiri, pet in šest. Evo, šest balonov in šest različnih barv. Ampak mene Firbec smatra, kaj se skriva v balonih. Čisto v vsakem nekaj ropota. Kaj praviš? Da naj jih počim? Kako pa naj počim balon? Ne gre. Tudi ne gre. A boš kadla, ne zmorem. Kaj naj poiščem? En oster. Pa redmet. Ampak, kje pa naj ga najdem? Otroci, a vi vidite kje? Kaj neobičajnega, nenavadnega? A bo škatla pravi, naj malo obrnem škatlo in bom zagotovo kaj našla. Kaj na... O, pa res! Je tole jagoda? Kako pa naj mi jagoda pomaga početi balone? To je pa nekoliko nenavadno. Pravi, naj ne sklepam prehitro in vzamem. Prav si imela, abuškatla. Tale jagodka ni samo jagodka, ampak je tudi tak dolg, oster zobotrebec. In ja, z njim mi bo zagotovo uspelo početi balone. Ste pripravljeni? Zamašite si ušesa? Jaz bom začela pokat. Kaj? Preden? Kaj, najprej moram početi vse balone? Dobro. In šele potem poveš, za kaj... Abuškatla, popolno si me zmedla. Popolnoma si me zmedla, jaz res ne vem, kaj... V redu, bom počila balone. Smo pripravljeni? Ok. Dobro. Prvi je počen. Pa da vidimo, ko pa je notri. Na listak je notri. Ne bom ga pogledala, vem, razumem. Tukaj le ga bom dala. En listek. Le kaj piše na listku? Oranžnega počimo, pa dejmo. Dobro, evo ga. Listek številka dve. Katerega počim naslednjega? Roza balon. Prav. Tale pa ni nič počil, tale je reveš samo zrak ven spustil. Evo, pa imamo tretji listek. Rumenega počimo. O, lala, to je bil pa glasen. Evo, četrti listek. Peti, odlično. In še... Šesti. To je bil tudi glasen. Še šesti, ampak... Tukaj je. Sem se že ustrašila, da smo izgubili šesti listek. Kaj pa zdaj? A bo škatla, kakšna so navodila? Naj pogledam v škatlo. Hočeš reči... Da baloni niso vse, kar skrivaš. Pa res niso baloni vse, kar abuškatla skriva. O, wow! Poglejte ga, kdo pa je to? Kdo je to?
je slon. Takole, tule ga bom dala. O, še ena žival se bo pridružila slonu. Kdo pa je to? Žirafa, odlično. Gremo naprej. Kdo pa je tale gospod? Povodni konj, zelo, zelo dobro. Pa tale žival? Kdo je tale lepotec? Lev, zelo dobro. Pa še krasna progasta. Ne slišim, kdo je to? Zebra, zelo, zelo dobro. In še? Mi znate povedati, kdo je to? Kdo je ptič, ki ne zna leteti? Noj, zelo dobro. A boš, Katla, lahko zdaj končno preberemo te listke? Lahko? Ha, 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 rada vedna sem, kaj se skriva na listki. Pa poglej, takole te bom odložila sem, pa gremo enega po enega. Je mogočen, velik, rad se svojo družino igra, z dolgim rilcem brizga vodo in po njej čofota. Kdo je to? Aha, uganke si pripravila za nas. Mi bomo to zmogli, kaj ne, otroci? Se bomo potrudili in na vse vprašanja pravilno odgovorili. No, na uganke, ja se vem, da so uganke, ampak vprašanja so tudi podobna ugankam, se mi zdi. No, kdo je mogočen, velik in se rad svojo družino igra in z dolgim rilcem brizga vodo in po njej čofota? Kdo je to? A je slon? Seveda, krasni slon. Pa poglejmo, poglejmo, kakšen lep rilec ima. Pa dva oklo, pa dve veliki ušesi, s katerimi maha. Gremo naprej. Bomo znali tudi na to uganko odgovoriti? Upam, da. Urna, spretna in ne ni lisica. Ta je savan kraljica. Bele in črne jo proge krasijo, edina beseda, na katero se rima, so rebra. Prav ste uganili, to je... zebra! Pa je res! Kraljica savan. A so to vse živali, ki živijo v vroči Afriki? So, kaj ne? Gremo naprej. Tretja uganka. Je dolgo vrata in niti ena eni ni enaka. Dolg vrati koristi, da z jezičkom se smuka med listi. Katera žival od teh šestih ima najdaljši vrat? Je to žirafa? Zelo dobro, res je. To je žirafa. Gremo naprej. Četrta uganka. A sem prav štela, je četrta, je, dobro. Tudi njega v savani najdemo. Na dveh nogah stoji, je hiter in krepak, pred njim zbeži še tak junak. Kdo od teh živali stoji na dveh nogah? Lev? Ne, ima štiri, kaj ne? Slon? Tudi ima štiri. Žirafa ima? Ravno tako štiri. Povodni konj? Tudi, zebra tudi. Se pravi, je pravilen odgovor? Noj! Zelo, zelo so hitri. Ne znajo leteti, ampak zelo hitro tečejo. Gremo naprej. No, pa da vidim. Je kralj živali, veličastno grivo ima, z malimi levčki se v savani zelo rad igra. Kdo je to? Le kdo? Kdo ne pozna odgovora na to uganko? Ni ga takšnega med nami, kaj ne? To je lev, seveda, kralj živali z veličastno grivo. In še zadnja uganka. Je sive barve, velike zobe ima. Zato pred njim marsikatera žival trepeta. Čeprav plavati ne zna, obožuje vodo in se v njej spretno kobaca. In kdo je ta krasotec afriški? Povodni konj, seveda, krasna žival. Ne, ne zna plavati, prav ste slišali. Samo ko baca se, takole in se premika po vodi, je pa zelo rad v vodi. To pa je res. Tako, a buš, Katla je danes presenetila še bolj kot običajno. Tega res nisem pričakovala. Kaj? Vi tudi ne? Ha, le kaj nam pripravlja za naslednjič? Ha, kaj nam pripravlja še buš, Katla?
Ne poveš? No prav, se bomo pustili presenetiti. Zdaj pa, otroci moji, dragi lepi zlati, čas je, da zapojemo. Zapojmo, kili kili. Ko so vstali indijančki, zunaj pa ni sončka bilo, brž so zlezli iz šotora in zapeli pesmico. Kili kili kili, jaka zaka oko ama, bum bum bum. Kili kili kili, jaka zaka oko ama, bum. Ole majole, kili kili kili, bum bum bum. Ole majole, kili kili kili, bum. Sonce se ni prikazalo, oblački črni so ga skrili, dež bo je kazalo, na ves glas so kar zavpili. Kili kili kili, jaka zaka oko ama, bum bum bum. Kili kili kili, jaka zaka oko ama, bum. Ole majole, kili kili kili, bum bum bum. Ole majole, kili kili kili, bum. So tri palčke v roke vzeli, bobnari so še bolj peli. Sonce se je prismehljalo in bili so vsi veseli. Kili kili kili, jaka zaka oko ama, bum bum bum. Kili kili kili, jaka zaka oko ama, bum. Ole majole, kili kili kili, bum bum bum. Ole majole, kili kili kili, bum. Hvala vam, malčki moji, za družbo. Upam, da ste uživali, tako kot vaša teta Diana. Če se radi z nami igrate in učite novih stvari, potem nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg. Tako se lahko gledamo še in še na Timi Kids TV. Objem, polubček in pa do prihodnjič.